Час на стража! Мирно! Час ми поздрав! Tukaj, ob tem spomeniku bojem in borcem za svobodno domovino, se zbiramo leto za letom in izkazujemo čast našemu občanu in borcu Jerneju Molanu ter vsem žrtvam vojne za Slovenijo. Spominu na borca se bodo s položitvijo venca poklonili. Predsednik Državnega zbora Republike Slovenije, delegacija občine Brežice in delegacija veteranskih organizacij, predstavniki območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo Brežice in intervencijske enote teritorialne obrambe Brežice, združenje borcev za vrednote NOB Brežice, policijskega veteranskega društva Sever Posavje in združenje slovenskih častnikov Brežice. Čas na straža! Mirno! Pred 29 leti se je rodila naša domovina Slovenija v samostojno življenje.
Časa za praznovanje ni bilo veliko, saj so pesmi in praznično vzdušje v strah in nevero ovili zvoki siren, poki puški, minometov ter spoznanje, da Slovenci že tretjič v stotih letih umirajo v boju za svojo domovino. Nenadoma so se vsej kruti resničnosti uresničile misli o ljubezni do domovine, žrtvovanju, obrambi doma in družine. Pretresali smo spoznali, da so dogodki, ki jih v narodu spomin piše zgodovina, tudi ob koncu 20. stoletja pisani skrbijo žrtve. Danes bomo tako kot vseh letih po osamosvojitvi ta junijski večer združili v spominih na Jerneja Molana, na moža, očeta, sina in brata, ki se je odzval v klicu in se postavil naši mladi domovini obran. Več kot četrt stoletja ga pogrešajo njegovi domači, prijatelji in vaščani. Danes živimo v svobodi zaradi njega, katerega vera v samostojno Slovenijo je bila močnejša od grožnje smrti. Spoštovani, spregovorila boste gospod Ivan Molan, župan občine Brežice, in gospod Igor Zorčič, predsednik Državnega zbora Republike Slovenije. Cenjena družina Jerneja Molana, spoštovani soborci intervencijskega voda teritorialne obrambe Brežice, današnji slavnostni govornik, predsednik Državnega zbora Republike Slovenije, Igor Zorčič, spoštovane krajanke in krajani, gospe in gospodje. V tem tednu smo Slovenke in Slovenci praznovali 29. rojstni dan naše države Republike Slovenije. Pred 29 leti smo Slovenci uresničili tisočletne stare sanje naših prednikov, izbojovali smo si lastno državo, za katero so bila žrtvovana življenja. Danes, zbrani tu, predobeležen spomin na Jerneja Molana, ki je na tisti poletni večer leta 1991 za samostojno domovino dal največ, kar je imel svoje življenje. Danes smo tukaj priča spomina na enega izmed nas. Vsak od nas se na svoj način spominja Jerneja Molana, očeta, moža, soborca, prijatelja, soseda. Leta 1991 tudi on v družbi svojih najdražjih in prijateljev veselil samostojnosti Slovenije, brez lutne, da bo moral našo mlado domovino braniti svojim življenjem. Tako kot večina nas se je veselil možnosti, ki nam jih je predstavila samostojna država. V tistih trenutkih smo načrtovali, kako bo življenje svobodni in demokratični državi lepše in boljše. Verjeli smo, da nam svoboda, samostojna država prenaša polno priložnost in izziv. V svetlo prihodnost mlade države je verjel tudi Jernej, ki ga najbližji in prijatelji brez izjeme opisuje kot dobrega človeka, vedno pripravljenega pomagati. Jernej Molan se je rodil 22. oktobra 1951 in je bil živahen otrok, nenehno v gibanju, saj ni bilo športa, ki bi bil zanj prevelik izziv. Že v osnovni šoli je izkazoval svojo športno nadarjenost kot dober urodni telovadec. Športnik po duši je prosti čas preživljal v vodi na smučeh, nogometnim in teniskim igriščem, z iskrenim navdušenjem je navijal za rokometni klub Brežice in spremljal nogomet. Svojo ljubezen do športa je prenesel na družino in prijatelje, s katerimi je najraje preživljal svoj prosti čas. Spomin vseh, ki so ga poznali, bo zavedno ostal isti, družaben mož, dober oče, iskren prijatelj, ponosen vinogradnik, nogometni navijač, prostovoljni gasilec, sosed, soborec, preprosto kot nekdo, katerega praznina še vedno skeli, tudi po skoraj 30 let. Prav zato je danes, ko imamo občutek, da se svet neprestano spreminja in se negotovo sveča, ko delitve v družbi ostanejo nemiri in ko vrednote izgubljajo pomen, še toliko bolj pomembno, da skušamo najti moč v enotnosti, sodelovanju in solidarnosti. Danes občutimo pomankanje sodelovanja in enotnosti pri ključnih družbenih vprašanjah na državni ravni in tudi posledica teh razhajanj. Prepričan sem, da smo lahko lokalne skupnosti, še posebej občina Brežice, dober zgled, kako se da za skupno dobro preseči različne politične in ideološke poglede. Ker v občini Brežice to zmoremo, se naša lokalna skupnost uspešno razvija. Tudi po 29 letih samostojne države moramo ohraniti isti cilj, da je za skupno dobro vseh državljanov in državljank potrebno preseči razlike, ki nas razdvajajo in hromijo. Svoje moči moramo usmeriti dialog ter sodelovanje. Skupaj smo na isti poti in samo enot
pristopni, bomo lahko kos izzivom in preizkušnjam današnjega časa. Naša dolžnost in odgovornost je, da vsakemu občanu omogočimo dostojno in človeka vredno življenje, še posebej tistim, ki so najbolj ranljivi. To bomo lahko zagotovili samo s poenotenjem pri iskanju rešitev za ključno vprašanje današnje družbe. To smo dolžni sebi in vsem žrtvam, ki so z svojimi življenji tankovali našo pot v svobodno Slovenijo. Med njimi je tudi Jernej Molan, ki je v odločajočem času branil meje naše domovine. Sedaj vas prosim, da z minuto molka se poklonimo in spomnimo na borca Jerneja Molana. Naj nas trenutek tišine vrne v čas, ko je bil z nami in se je odločil, da bo branil svojo domovino in dom za družino, tudi za ceno lastnega življenja. Časna straža, mirno! Časni po! Zdrav! Slava njegovemu spominu. Slava. Mir! No! Nogi! Na mestu! Mor! Spoštovana družina Molan, spoštovani gospod župan, spoštovani pripadniki intervencijske enote teritorialne obrambe Slovenije, spoštovani občinski svetniki in svetnice, krajani, dame in gospodje. Pred nekaj dnevi smo v Sloveniji proslavljali 29. obletnico razglasitve neodvisnosti. Ob državnih praznikih se spominjamo prelomnih trenutkov naše zgodovine. Ti trenutki so eden za drugim, kot poglavja v knjigi, skozi stoletja sestavili zavidljivo zgodbo številčno majhnega, a trdoživega evropskega naroda, ki je leta 1991 uresničil svoje sanje. Ustvariti svojo neodvisno državo. Zgodovina ni bila vedno na naši strani, a vselej, kadar so nastopili odločilni trenutki, smo razumeli sporočilo časa in za odločnimi, pogumnimi in narodno zavednimi potezami ustvarjali temelje samostojne in suverene Republike Slovenije. Kljub temu, da smo številčno majhni, smo velik narod in smo nekaj posebnega. Imamo vrhunske raziskovalce, znanstvenike, športnike, svetovno priznane in uspešna podjetja, visoko razvit zdravstveni in izobraževalni sistem. Živimo v čistem okolju, smo trajnostno naravnani. Slovenija je po svetu prepoznana kot zelena, aktivna in varna destinacija. Lahko smo ponosni na našo državo, a jo moramo tudi iskreno spoštovati. Spoštovanje naše države, simbolov, praznikov in spomenikov mora biti naša trajna skrb in zaveza. Danes se tukaj v Rigoncah spominjamo, kako pogumna so bila naša dejanja po razglasitvi samostojne države, in kaj vse smo utkali v njeno rojstvo. Spominjamo se dramatičnih dni, ko je razglasitvi samostojnosti sledila 10-dnevna vojna. Ko so bile en dan dovoljene sanje, v naslednjih pa nas je zbudilo zlovešče brnenje oklepnikov in vojaške mašinerije. In spominjamo se, kako smo se tudi takrat postavili zase. Poglejte ta polja, poslušajte te ptiče, to naravo, ob spokojnosti, ki jo preveva, skriva vso burno zgodovino teh krajev. Tu so se naši fantje borili že v času kmečkih uporov, v času druge svetovne vojne in v osamosvojitveni vojni. Ko že prej v zgodovini smo tudi leta 1991 odločno rekli ne in se uprli sovražniku, jugoslovanski ljudski armadi, ki se je bila na koncu prisiljena umakniti pred našo odločnostjo, organiziranostjo in trdim odzivom. To so bili odločilni in nevarni dnevi, ko je bila gotova samo negotovost in ko se je usoda naroda pisala na novo. In na koncu smo uspeli. Obranili smo svobodno voljo, ki je bila izražena na plebiscitu in je izbrala samostojno pot v prihodnost. Močna oborožena sila JLA ni bila kos enotni volji ljudstva, ki se je borilo za svobodo in samostojnost ter lastno državo. Nažalost, tega cilja nismo dosegli brez žrtv. Tudi Jernej Molan
eden junakov tistega časa, ki je šel služiti domovini. Ki se je šel nesebično boriti za naše domove, a se v svojega ni nikoli več vrnil. Spomin na Jerneja Molana je spomin na prelomni trenutek naše zgodovine, na izjemne in pogumne ljudi, katerih imena so skrbjo zapisana v zgodovini slovenskega naroda. Spomin nanj ne bo nikoli zbledel. Ponos na herojstvo in pogum danes delimo z njegovo družino, ki je vojna zavedno spremenila življenje. Ne je vzela moža, sina, očeta, brata, drugim je vzela vzornega človeka, prijatelja, sodelavca. Ta vojna je življenje zaznamovala tudi vsem vam, članom intervencijske enote teritorialne obrambe, ki ste izgubili svojega dobrega prijatelja in soborca. Spomenik, pri katerem smo danes v poklon Jerneju Molanu položili vence, je hkrati spomenik vsem, ki so bili za našo svobodo pripravljeni žrtvovati največ, kar lahko človek žrtvuje na oltarju z domovino, lastno življenje. Umrli za domovino, nas navdihujejo z domoljubjem in ponosom, predvsem pa vedno znova opominjajo, da moramo biti odgovorni do lastne države. Danes živimo svobodno življenje v samostojni, demokratični državi, članici Evropske unije, pred katero je polno izzivov. Prebivalstvo se stara, število rojstev pada, soočamo se z epidemijo, migracijskimi tokovi in negotovo situacijo na raznih koncih sveta. A še bolj kot to, nas morajo skrbeti tudi aktualni domači politični razkoli. Danes se velik del politike žal ne sooča več z vsebinskimi koncepti skupne prihodnosti, temveč jih potiska v ozadje. Namesto, da bi se skušali dogovoriti o najpomembnejših družbenih vprašanjih, se del politike in z njo tudi dobršen del javnosti postavlja na okope. Preveč komunikacije, ki je vse bolj surova, poteka namesto za mizo preko družbenih omrežij. Nekateri želijo nesodelovanje z drugimi predstaviti kot nekaj dobrega in zveličavnega, sodelovanje pa kot nekaj zavržnega, kot kolaboracijo, ki je slabšalni izraz za sodelovanje s nemškim okupatorjem v času druge svetovne vojne. Ob državnih proslavah se določene neupravičeno izključuje iz sodelovanja, spet drugi državne proslave neupravičeno bojkotirajo, ker ne zmorejo niti toliko poguma, da bi pod našo skupno zastavo sedeli zraven tistega, s katerim se sicer ne strinjajo, vsaj na dan državne proslave. Spoštovani, v Sloveniji je v teh mirnih časih, katere so nam izborili junaki, kot je bil Jernej Molan, vsakršno označevanje in izključevanje nesprejemljivo. K sreči Slovenija nima tujih oboroženih sovražnikov, okupatorjev, proti katerim bi se morali boriti in izgubljati življenja ali s katerimi bi kdo kolaboriral. Trenutno je naš edini sovražnik koronavirus, vsi skupaj je sovražnik celega sveta in proti kateremu smo se tudi v Sloveniji vsi skupaj enotno in povezano borili in se še vedno borimo na zdravstvenem, gospodarskem in socialnem področju. Zato ne dovolite, da vas politika razdvaja. Če je razdvajanje orodje nekaterim politikom, še to ne pomeni, da se vsi najdemo v tem. Nasprotno, tisto, kar potrebujemo državljanke in državljani, niso delitve. Kar potrebujemo je spoštovanje, dialog in ja, sodelovanje. Slovenci si želimo enotnosti, želimo si napredovati, se razvijati. Imeti dobre medsosedske odnose, ostati povezani v skupnosti bivanja, ne glede na naše versko, politično in drugo prepričanje. S tem smo in želimo biti zgled našim otrokom, ki delitev na naše in vaše v samostojni in demokratični Sloveniji ne želijo poznati. V zgodovinskem sporočilu iz Rigonc najdemo dovolj navdiha za strpnost, za dialog in za pripravljenost na sodelovanje. Zato se je tu borilo in se je vredno še naprej boriti,
ker nič, kar smo izborili, ni samoumevno in trajno zagotovljeno. Naj nas vodi rek, strpnost in dialog za svetlo prihodnost naših otrok. Spoštovana družina Molan, spoštovani člani intervencijske enote, dovolite mi, da vam v imenu Državnega zbora Republike Slovenije ob današnji komemoraciji izrazim poklon in zahvalo Jerneju Molanu in tudi vsem vam, ki ste najbolj občutili težo herojstva in poguma, ki nam je izborilo državo. Hvala lepa in ostanite zdravi. Nož! Zdravi! Na desno, ra, bo! Vodnim korakom, na, prej! Čas naglo mineva. Z leti vse hitreje in hitreje. Nam in državi. Samostojni domovini, za katero je bila prelita kri naših ljudi. Zato se vračamo na to mesto. Zaradi spominov in spoštovanja. Da v preobilju skrbi, besed in novic, ki nam polnijo srce in glavo, ne pozabimo, kako je bila izbojevana naša samostojna država. Da ne pozabimo tistih, ki so v prelomnih časih tlakovali našo pot v svobodo. Tistega dne, 27. junija 1991, so bili z Jernejem Molanom pripadniki intervencijske enote teritorialne obrambe Slovenije pod vodstvom Antona Marolta. Tudi danes so tu, so z njim in mu namenjajo častni pozdrav. Intervencijska, mirno. Lepa je moja dežela, pridkosti polna. Sem je stvarnik sejav nemir in lepoto, ki je skoraj popolna. In žalost, kot ni, je nikjer na svetu. Nikjer ni zemlja tako skromna in radodarna. Nikjer ne pride lastovka tako hitro na jug. Nikjer ni nikoli tako bledikava zarja skozi stoletja ohranjala up. Nikjer trave z Jurjem, svojim patronom, ne veseljačijo tako dolgo v jesen. In nikjer ne kriče še pod betonom o zelenem spominu svojim ljudem. Nikjer niso hoste tako skrivnostne, z brezni in grapami, ki jih je zlo polnilo strupli, da njih belo okostje sije potomcem v neprijazno temo. Lepa je moja dežela, lepa do muke. Samo tu gruli prsteno grlo Rim, samo tu so tudi groze manj hude. Samo tu lahko živim. Jernej Molan je leta 1992 posmrtno prejel častni znak Svobode Republike Slovenije za izjemne zasluge pri obrambi svobode in uveljavljanju suverenosti Republike Slovenije.